V oddaji ste imeli tudi seks invalidov. Ja, v bistvu imeli smo gospoda, no, ki je zdaj v domu za ostarele. Ja. On je hrom, v bistvu nič ne čuti, razen penis mu pa še vedno deluje. Ne, tako da... A to čuti ali ne čuti, ali sam vidi, da deluje? Čuti. Čuti, to ok. Čuti, ja. Pač nog ne more uporabljati, pač je na invalidskem vozičku, ja. Ampak je rekel, da pač ni problema, da potem ga pač zajaha ženska, ne, on tudi lahko oralno zadovoli, da ženska pride gor. K njemu? Ja, in enkrat je povedal tako zelo zanimivo anekdoto, da se je skor zadušil, ne, ker je oralno zadovoljeval žensko. Pa je potem mogel začeti čipati urit, ne, ker ni razumela, da se malo duši. Sorry, prosti, ker se smejim, ampak glej, ne, je to smešen. Večka, no. Od 9 do 10. V službi z Audičem. Radio 1. Več dobre glasbe.